Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Zagotovo ste že slišali za swingerstvo, torej to je pač oblika zabave, ko pari z drugimi pari pač radi izmenjajo svoje partnerje. No, zaprta druženja tega tipa so v porastu in nedolgo nazaj je po Jadranskem morju križarila tudi križarka, na kateri so bili pa praktično sami swingeri. Cena vstopnice za to tedensko križarjenje na osebo je bila 2500 € in je veljalo za zaprt, torej je sekludiran varen teritorij za opravljanje te razonode. No, imam pa enega zanimivega sogovornika, gospoda iz Maribora, ki pa je, kajti ta ladja se je ustavila tudi v Kopru, komaj čakal, da pride ladja v Koper, da iz nje tudi pobegne. Zakaj točno? Dajte razloži. Dobar dan. Čakaj malo. Jaz sem delal na ladji. To je zdaj prvo, treba razčistiti. Ja, točno, to sem pozabil. Ne, prvo mi jaz povedal, jaz sem na ladji delal, zdaj da ne bo zdaj javno smisla, da sem jaz eden od onih, da ko uživam, ko mi nekdo babo kuri. Ne, mislim, pa tudi nijam nič proti tem, pa tudi plačilo obljubljeno je bilo v redu. Pa tudi prva dva dni so bili v redu, veš kaj ti hočem reči. Prva dna, dva dni, ko si makijato in prinesel ali pa gin tonik, je bilo še vse okej. Okay. So vzeli, plačali, pa pol pili ali kaj so dejali. Pol pa več ni bilo v redu, ne. Kaj vas je začelo dogajati? Povejte malo, no? Da je bilo tako nevzdržno, da ste v Kopru pravzaprav pobegnili. Tretji dan, gledaj, to že naročila, nisem mogel pobrati. To so bili kohobotnice. To te vsi, to ne samo da te babi, to te dedi tudi prejmajo. Oni te vlačijo, da bi te k svoji babi pelali. Da bi pol se jim uhe vžgale. To ni normalno. Te nisi niti mogel naročila pobrati, niti kaj prinesti. Veš, kaj ti hočem reči. To je njemu naj, to temu Nemcu je največja fora, razumeš, da te gor spravi, pa ja ti rit goni. Pa čakaj malo, ti si na njegovi, kaj je to? Pa meni so rekli, vi svoje delo delajte, ono se pa ne morajo te razcotati. Pol so bleži kode, mali makijato je pomenil. To so me ženage čakale. A ne bi rekel, so neki komadi. To je zlaufano, veš kaj ti hočem reči. Da duče ti dobiš 20 urijo, pa to ajde, en dan ti je fora. A pit ne smeš tam. 25 generalno je se bilo. Veš kak smo kadili? Ja, to pa je bilo dovoljeno, ali... Ja, ne cigarete, saj ne moreš biti normalen. Kadili smo, ono. Pa jaz zrač ne kadim. Samo da ti cajt mine. Samo trek je, dokud ti še bolj počasi gre. Pa saj to im niti ni sveto, ko jejo, ko je hrana, razumeš? Meni so rekli, nize od 41 do 50. Maš svoje goste, moraš poznat, pa se to niti, to samo prvi večer, tak se deli. Pol pa ne več, tako metal, tanc, to se menjavajo, tako da ne, več ki si, to se tega zasuče. Z levo fritate, v juhi žere, z desno pa bratranca od deda, že pripravlja. Pa vilce dol meče, samo da bi spodi pogledal, pa fujno, pa kaj se ti smeši. A tak pravite, da je res bilo nevzdržno? Ja, dno pa je tak izbilo, ko smo ga tatarca v sobo nest. Teba sta me dve Nemki noti izređali, kaka je to postrežba, kak to tatarca na tasi prineseš, ono vse živo je bilo na robe, pa veš, da tako si živč, imaš na konci zika, tako tukaj nariš pri nas. Kak pa ti ne tatarca prinesem na tičo? Pol si se pa spomnil, da bi verjetno tu šlo to skozi, ne, da je bilo vse vrede. Pa veš, da ne bi neki Grke bil kuhar. Tatarec je tak hudi bil, da je me do božiča peklo. Torej, tako zdaj vas poslušam, zgleda, kot da je osebje vključeno v zadevo. Čuj, tak dim rekel, samo to bolj javna tajna, ne? Štir nisem tak jaz ladjo vozil. Prosim. Ja, ker stari kapetan pa se lepo vključil, ne? Dobro, hvala lepa, da nasledeš, ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.